Živijo, živijo, jaz sem Peter in dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se odpravljamo pa Paklenico. Še preden pa gremo na Hrvaško, se bom po Krškem ustavil, grem s Tamaro na pijačo, pol pa, tako kot sem že rekel, proti Paklenici, prvič zame in se že veselim, ker sem veliko res lepih stvari slišal o tem koncu Velebita in tudi prebral kar nekaj stvari, pa videl kar nekaj fotografij, tako da gremo pogledat. Je to na 100 stopinj? Si vsem, vse, ker s Tamaro so se poslovila, zdaj pa počas na Hrvaško, pa proti Paklenici, pa najdeti nek plac za spat. Seveda imam s sabo svojo potovalno posteljo oziroma camperbox. Je nič, to je to počas za danes. Se vidimo jutri. Dobro jutro. Prav prijetno spanje je bilo v tej dalmatinski klimi. Zdajle še zajtrk pojem, pa je počas čas za štart. Tole bo pol še za dol grede posnel, ker bo boljš svetloba. Gremo baje tlele gor. Zbral sem si seveda krožno turo, in ne bi šla pot tlele gor, ne bi bila malo bolj zahtevna. Upam pa, da ni to plezalna, ker na zemljevidu je označena. Bom pa po mojem kmalu videl. Je tudi markirana. Tole je super znak, da je jeklenica. Mene pa tudi že vroče ratalo. Prvi razgledi. Všeč mi je, da je lep vreme pa da vrhovi niso v oblakih. Dajmo še tegale gor pogledati. Tole pa še pogled v dolino. Cilj je pa najvišji vrh Paklenice in tudi Velebita. Vaganski vrh, 1760 metrov približno visok. Štartal sem, mislim, da z 80 metrov, tako da okoli 1700 je direktnega vzpona, malo je tudi gor dol, tako da cele dnev bo čez 2000 višincev in skoraj siguren sem, da je tole najdaljši vzpon na Hrvaškem. Če pa ni, me pa popravite v opisu. Vmes sem se malo preveč levo držal. Tudi ene markacije so kešle, oziroma niso bile prav te naše Knafličeve markacije, ampak samo črte. Tukaj sem šel pa zdaj nazaj, so pa gor tudi markacije, tako da upam, da bo prehod tudi za navadne planince. Moj plan je drugače, da se tukaj vzpnem gor na greben, pa skozi po robu, mislim, da je tako, po robu do planinske koče, kjer se pot združi s to potjo, ki gre po dolini dol. In po tej se bom tudi vračal, pa pri domu jaz spet desno krenem in po levi strani napadem Vaganski vrh, se pol v krožni poti nazaj vračam do doma in nazaj dol. Upam, da rata. Da sem v svet pri jeklenicah.
na Džuzinu sem. Takole, drugi odsek Jeklenice mimo in markacija pelje naprej. Zdaj pa že vidim, da se bo odprl en tistih pogledov, zaradi katerih sem prišel sem. No, takih pogledov pa ni pri nas. In zaradi tega sem tudi prišel sem. Treba biti pa kar malo previden, ker takole po skalah je precej takih rdečih flekov, ne, in mogoče na hitro izgleda kot zbledela markacija, ampak ni. Markiranje pa zaenkrat kar precej dobro. Medtem sem pa že tudi na tretjem odseku Jeklenic. Pa še četrti odsek. Počasi prihajam proti vrhu tegale grebena. Tole pogled na glavni greben, dol v dolino. Vse pod mano je dolina. Pa mislim, da je pa tole Pag. Mi pa prostite, če se motim. Ker nisem prav hodil domač v teh koncih. No, zdaj sem pa čist na grebenu. Sicer mislim, da ne gre tle lepo, da grem malo nižje, ampak tole sem vam hotel pokazati. Prvi sonček danes. Pogled proti glavnemu grebenu. Grem pa zdaj po mojem, da v tisto smer nekam. Pa pol bolj desno se držim. Pa še proti morju. Olej ga, kakšno naravno okno. So pa sigurno tle dol tudi kakšne plezalne smeri. Spodaj izgleda pristajališče za helikopter. Tole pa vrh ene od smeri. Tukaj si pa kar z lahkoto predstavljam, kako se planinci izgubijo sploh kakšni megli, pa slabem vremenu. Ker poti se itak ne vidi po teh skalah in kljub temu, da so markacije kar pogoste, jih tik tak izgubiš. Pa hoja po teh skalah je tudi, moraš imeti siguren korak, no. Še dobro, da skale dobro primejo. Dobrodošli na prvem vrhu danes. Da vidimo, kaj je. Aniča Kuk, 712. Še Jure treba gor. Bo pa tole tudi že plac, ker bo treba tudi spodnji del spremeniti v poletne nastavitve.
pogled proti Paškemu mostu. Tako da je tole Pag. Zdaj pa pičim naprej, ne. Malo gor dol, ampak nekje v tisti smer. Tisle, pa po mojem tamle dol, da je pa drugi najvišji vrh Velebita, ki je 6 metrov nižji in kao tako bolj izrazit. Ta najvišji mora biti pa tle nekje, ki ni nič izrazit. Prvo razpotje na Aniča Kuk sem bil, grem pa proti Paklenici. Končno spet en del poti, ki se približam podoben poti, ne brez potjo. No, razpotje, jaz mislim, da grem kar tle naprej. Proti Jurlinam. Po vonju sodeč, imajo tlele ovce ali pa koze svoje zatočišče pred vročino. Tale prvi vrh izgleda pa prav impresiven. Zdaj, ko sem pa vsaj približno na normalni poti, lahko tudi kaj povem, ne. V Paklenici, sicer ne vem kaj dosti, ampak nekaj malega sem prebral, pa tudi vem. Tukaj je eden od dveh, mislim, da sta nacionalna parka na Velebitu in ta tle Paklenica je zaščiten tudi z Unescom. Tukaj drugače v Veliki Paklenici je tudi plezalni raj, sploh v zimskem času. Je skala ful dobra, mislim, se tudi po tem, kar vidim, je odlična. In tukaj tudi ogromno Slovencev prihaja pozimi plezat. Najvišji vrh sem že povedal, Vaganski vrh, približno 1760 metrov visok. Sam greben od severnega Velebita pa čisto tukaj malo naprej se konča. Je pa dolg nekaj čez 100 km, sem pa pozabil koliko. V glavnem tukaj tudi ima ogromne jame. Glih včeraj sem s Primožem govoril, tudi tlele mi malo povedal glede poti pa to, jamarski kolega drugače. In je rekel, da so zdaj pred kratkim Romuni tukaj odkrili ali pa naredili v narekovajih jamo, ki je dolga 65 km. Se pravi, ni to jama, ampak to je jamski sistem. Pač, to je kar precej več, kot je najdaljša jama v Sloveniji, ki je, mislim, da je okoli 45 km. Novo razpotje, jaz mislim, da grem levo, še 30 minut. Tole sem tudi zasledil, ko sem gledal v Paklenici, teli kamni, to so nagrobni kamni, ljudi so tle pokopavali, pa kakor se spomnim, da so jih pač tle pokopali, pa so jih pa kasneje so jih pa dol prinesli. Oziroma prekopali v dolino, meni se zdi. Ne vem, če so videli tamle gor, se že en oblaček dela. Upam, da to ni napoved, da se bo kaj zaprl. Če se bo zaprl, pa verjetno bom iskal plan B, C ali pa D. Mogoče bo pa tudi ta šel čez, bomo videli. Novo razpotje. Po zemljevidu sodeč grem malo desno, pa čez par minut levo. Bi lahko pa tukaj že ene parkrat šel levo, pa nazaj dol v Paklenico, v Veliko Paklenico,
Tako da se da lepe krožne ture tle delati, tudi krajše, kot sem jaz zdaj delal, oziroma kot to jaz delam. In še ene parkrat se bo dalo skrajšati mojo turo. Je bila pa paklenica včasih kar poseljena. Zdaj pa baje, da zelo malo ljudi še tle živi, no. Ja, tukaj desno se gre za malo paklenico, jaz pa levo za planinski dom. 1:45 še. Moram pa priznati, do tistega kuka, pa tudi kaj pol rečemo do normalne poti, sem kar veliko časa porabil. Da mogoče časovnica ne bo glih taka, kot sem si jo zamislil. Pri nas v hribih je macesen zlat, zdaj pa javor, pa hrast. Dolina Paklenice se nadaljuje kele naprej. Jaz grem pa zgled okoli tegale vrha do koče. Najlepše, ke te glavnih vrhov sploh še dosegel nisem, pa že te drugič kar orang dol hodim. Tako da višinci se pridno nabirajo. Takole prideš na ene konce, ke še sonček posije, prav si treba ustaviti pa občudovati tele barve. Tam izgleda ena vasica, verjetno tam nekje tudi koča. Pa vodo se globoko dol sliši. Je pa tale pot od zadnjega razpotja sem, je ful prijetna. Čeprav malo grenkega priokusa pa je, ke večino poti dol hodim. Tako da se bom spet zelo nizko spustil. Tukajle spod pa mislim, da je planinski dom. Prezime tako, da ti mogu pogledati šta ima, da te malo zapratim. Bom v naravo kanal, v prirodu. Da. Vekota sem tlele dobil, je oče od oskrbnice in mi je zdajle svetoval, katero pot iti, pa v katero smer, da bo bolj primerno pozna pa tle vse, pa tudi pol Slovenije pozna, oziroma celo Slovenijo. Tako da, če boste tle okoli hodili, pa ne veste kam, na Vekoto se obrnite, ne. Pa vse slovensko razume, kar je super. Na poti gor bom šel mimo enega baje najlepšega razgleda sploh na Velebitu, pa malo višje od razgleda bo tudi en bivak, pa še malo višji je pa tudi voda, ki nikoli ne presahne, tako da glede tega sem brez skrbi. Tukaj zdaj nad domom je en tak vozlišče, oziroma eno ful razpotje, no. Tako da gre vsaj 3 poti peljejo gor na Vaganski vrh. Jaz grem te najbolj levo, pa te najbolj desno pa dol. Se pravi, če vse gor gledam. Tak je plan, no. Bomo pa videli, če najdem te pravo pot. Malo sem se zdajle ustavil pa razmišljal, če bi šel tale Bukova staza je v bistvu ta srednja pot gor in sigurno je kakšno uro krajša. Ona okolna bi bila okoli 6 ur ali dobrih 6 ur, 6 pa pol. Pa glede na to, da
je danes ful kratek dan že, mislim, da so kratki dnevi. Bom turo, pot, ki ima tudi tisto najlepši razgled, ima eno višje izhodišče, bom zaenkrat drugič prišparil, pa grem tle po ta srednji gor, pa po ta desni dol, pa da vidimo, kako bo. Očitno mi je namenjena ta dolga pot, ne vem, kako sem zdaj na njej pristal, sem zdaj na razpotju sem prišel in pogledam in sem pač na ta dolgi poti. In ko sem tisto bukovo stazo zgrešil, ampak se zgodi. Tale pogled me pa zelo spominja na pogled na Bavški Grintovec iz Soče gor. Je pa tako, kaj Veko rekel, tale pot gor prekrasna je. Tole po mojem, da je vojska delala, ker so prav lepo kamni zloženi. Si težko predstavljam, da bi to civilisti delali. Res, ko bi bil na eni molateri tlele, prav uživance. Sam mora biti pa polet tukaj res pakleno. Verjetno je to zato paklenica. Ker že zdajle je sonce, kljub temu, da sem v gozdu, zelo, ni mi nič frišno. Zdajle pa prihajam nekje na 900 metrov višine, tako da še kakšnih 10-20 minut, pa na Jurja. Tale časovnica mi je kar všeč. Malo se je začelo oblačiti. Upam, da to ne pomeni, da ne bo razgledal. Po dolgem času spet en fantastičen razgled. Ampak malo na grebenu. Me zanima, kaj se bo na drugi strani videlo. Ena planina. O, konji. Pa ljudje. Še en pogled nazaj. Jaz pa kar nadaljujem zdaj prek te planine, pa se pa desno držim nekje. Tole je spet en pohodniški raj. Sem pa nekje slabih 1400 metrov visoko. Tako da malo bo sigurno še gor dol, ampak te hudo je že za mano. 2 ure 15, sem mislil, da je kaj manj. Ti zadnji razpoti, ko sem bil, je sigurno več kot pol ure nazaj. Tako da imajo Hrvati kar natemperane časovnice. Tole pa zavetišče, ampak je baje v bolj klavrnem stanju. Sem pa tudi malo pavz naredil, pa nekaj banan pojedel. Gremo not pogled. Pravic povedan, sem mislil, da je slabš.
malce z razgledom. Nič, malo sem se krpčal, zdaj pa grem še po vodo, pa naprej. Tjale gor je moja smer, tukaj pa voda zgleda. Še pogled v drugo smer. To je lepo v smeri zavetišča. Kakšni noži razgledi. Tole proti Sloveniji. Pot sicer tukaj preč, desno, jaz sem pa po mojem na tale vrh gor še skočil. Kaj mora biti res razgledi. Bi bilo škoda zamuditi. Kakšne zanimive skale, kako so nametane. Dobrodošli na Babinem vrhu, 1738. Tamle naprej mora biti pa Vaganski vrh. Tukaj dol gre po mojem da avtocesta iz Zagreba proti Splitu. In še kjale proti Sloveniji pogled. Tole greben Velebita proti severu. Proti severu je pa tudi Slovenija. Ampak mislim, da se Alp ne bo videla. Teli vrhovi, oziroma grebeni proti vzhodu, so pa po mojem že Bosna. Mogoče se sprašujete, zakaj proti morju nič ne pokažem. Zato, ker tle se nič ne vidi. Tole selfie z vrha, pa bo še pogled proti morju. Razpotje. Tukaj po mojem, ja, Bukova steza je, oziroma staza. Tukaj bi gor prišel, če bi šel po tisti, ki sem mislil. Seveda bi šel lahko tudi po teli dol, ampak pol bi spustil
Vaganski vrh. Še pogled v drugo smer. To je lepo v smeri zavetišča. Tole je pa Vaganski vrh, pa pogled proti Bosni. Dobrodošli na Vaganskem vrhu. Tole je pogled proti severu. Tale drug vrh je Babin vrh, ko sem bil prej gor. Tole je nekje pogled proti izhodišču. Malo se tudi morje vidi, ampak ni najboljši razgled v to smer. Pa imamo pa tamle pa drugi najvišji vrh Velebita, ker ne vem, kva točno je, ampak mislim, da je 6 metrov nižji kot tale. Pa še pogled proti tele ravnini. In v smeri nekje rečemo, da Zagreba. Pa da jo malo nižje pokazati še. Tole je pa selfie z vrha, so bili pa gor
cel dan nisem benga Slovenca srečal, zdaj gor so bili pa 4 Slovenci, Korošci, vsaj punce sta bile Korošice, no, za fanta ne vem. Pa en Nemci je bil tle gor, ali pa Avstrijc. Tako da, zdaj pa pičim dol po, mislim, da je lepa staza. Pa bomo videli, če je lepa. Tole pa še pogled proti jugu. V to smer tudi zdaj grem. Že tako je razpotje. Jaz grem desno, lepa staza. Naprej pa Vlaški grad. Prav lep pogled nazaj gor, a? Sem pa prav vesel, da spet dol hodim. Upam, da zdaj imam pa samo še navzdol. Dober mi je Veko svetoval, ja, da ne tlele gor. Kar dolgo je tole melišče. Dol gre super, gor pa verjetno malo manj. Idem pa že tudi kmalu prikoči. No, ne pol urce. Škoda, ker je tale pogled proti soncu in ni najbolj čisto in se ne vidi dobro. Tukaj se lepo vidi. Prej sem šel tamle gor, pol gor na planoto, pa čist tlele, pa tukaj za tem drevesom dol. Zdaj skočim pa še mimo planinskega doma, pa po najbližji poti proti avtu, pa po mojem, da sem šel še v morje vršt. Prvič letos drugače. Kakšen lepo sliček se mi je postavil na pot. A me boš spustil mimo? Ali kva, boš? Si prijazen, ne? Pa lep si tudi. No, trajale malo več kot pol ure, ampak sem prišel. Zdaj pa malo bolj živahen tle, kot prej. Ko se je to jim potrudil, a? Zdaj se pa tudi že veselim, da bom videl, kako tale kanjon izgleda pod njo. Seveda tudi se veselim hrane pa kopanja. Prav fasciniran sem nad tole potjo, kako so to naredili.
Neverjetno. Tale zadnji pa moj jutrnji vrh po mojem. Kdo bi si mislil, da se v tale pot za nazaj vlekla, a? Prav res sem fasciniran na tole potjo. Bom prav pogledal, kdo je tole naredil to pot. Evo ga, zdaj pa tudi moja 8-ka zaključena. Tamle par metrov višji sem jaz s tele poti zavil. Zdaj pa res imam 50 minut do avta. Malo bolj živahno je tle, kot pa zjutraj. Ja, kaj pravite? Mene tale Paklenica, pa nasploh Velebit, sta me kar prepričala. Pa še lep sončen zahod imam. Sicer moram priznati, da tale mrzel morje mi ni prav pasel, ampak splakniti se je kar nujno po taki turi. Čeprav sem zdaj še zmeraj slan, ampak vsaj nisem kisel, da s tem pravim. Drugače pa huda tura, res. In kar se tiče lepot, ki sem jih videl, kar se tiče višincev, dolžine, razgledov, doživeti, res vesel sem, da sem šel sem dol. Drugače, že vmes sem mislil povedati, tamle Primožičevo stazo, se pravi, to je na severu Velebita, imam tudi v mislih že 2 leti, ampak še ni prišel na vrsto. Tako da, zdaj, ko sem ta konec Velebita vsaj malo spoznal, jutri ga bom še malo, tle ostanem še eno noč oziroma še en dan. Bom šel pa jutri še malo raziskovati tule gor. Nekaj bolj na easy, no, ampak boste videli, bom tudi posnel. Drugače, tura tehnično, ta prvi del, ko sem šel na Aničen, ali kaj je Kuk, tiste je zelo zahtevna. Ni nobenega presežka, ampak je pa zelo zahtevna pot. Vse ostalo pa čisto pohodno, lepo. Res smo ful lepe poti, no. Tako prav navdušen sem, no. Ta vzpon gor je, ne vem, to je mulatjera po mojem. Spust dol je bil malo bolj divji. Tukaj gor sigurno ne bi hodil, ko sem šel dol. Ali pa bi se izogibal tega. Vrhunsko, no. Ne vem, kaj drugega reči. Pa to je to. Veste, če zdajle počasi prihajajo že te prazniki, če nimate kaj ideje, kaj bi za dedka Mraza, Božička in to kupovali, kakšna kapa, kakšna majčka, lahko tudi na odlično.si kupite kakšne datlje, fige, oreščke in te stvari s kodo v naravo 20% ceneje. Pa tudi kakšne tele od Snowmankja. Mogoče tudi kakšne pohodne hlače od Uroša Vodlenja. Malo razmislite, da uporabne stvari kupite, da ni nekaj, ki pol v omari leži. Super, no. Hvala, da ste ostali z mano do konca, hvala za vse komentarje, za vse lajke, za vse donacije na Buy Me a Coffee. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, koga objemite, pa uživite. Čau!